Lepo dobro jutro iz Prečne. Sem predsednik društva upokojencev Prečna Drago Sikošek. Danes, kot vsako leto, tudi danes izvajamo ta meddruštveni turnir v tekmovanju z zračno puško in v tekmovanju v pikado. Tako smo danes dobili 6 prijav za streljanje z zračno puško in 13 prijav, 13 ekip torej, za pikado, ki se bo izvajal na letališču v Prečni, samo streljanje pa tukaj v našem krajevnem domu. Moram reči, da so se ekipe lepo odzvale, navdušene, predvsem nad našim novo postavljenem strelišču. Namreč obnovili smo naše strelišče, to nam pripomore tudi pri samem treningu. Rezultati se vidijo, so že mogoče malo boljši. Skratka, danes kot društvo upokojencev Prečna organiziramo ta meddruštveni turnir. Zato bi se že sedaj vsem, ki so se danes tega turnirja udeležili, lepo zahvalil. Hkrati bi pa povdaril oziroma omenil naša dva sponzorja, in sicer gostilna na letališču Prečna, ki nam je zelo šla na roko, kakor tudi napisi Gvido, ki nam je pripravil en transparent, ki stoji tukaj v našem domu. Pozdravljeni. Sem Marija Golob, sekretarka pri Pokrajinski zvezi društva upokojencev Dolenjske in Bele krajine za šport. Delujem kar že vrsto let, tam približno 17-18, namreč bila sem referentka za šport pri upokojencih, potem na pokrajini delam in tako naprej. Sedaj sodelujem z vsemi društvi, ker je naš cilj bil, da vsa društva Dolenjske dobimo nekje saj pokrajine skup, da med sabo potekmujejo, ker imamo pokrajinske igre, ljudje pa želijo še več. Tako, da sem predlagala, da se društva dobijo recimo po posameznih regijah in pripravijo razne turnirje med sabo, tako da je več popestritev nekje, da ljudje grejo od doma, da se ljudje rekreirajo, bom rekla, spoznavajo, družijo in to je to. To je delo, bom rekla, tudi celega društva, da se v tem dogaja nekaj, tako da ljudje pa tudi upokojenci z veseljem pridejo, tekmujejo, včasih bi rekla, komaj čakajo, da se kakšno tekmovanje pripravi in da pridejo za dan, da grejo doma, da se mal spoznajo z drugimi in tako naprej. Mislim, da to je lep začetek, to, kar je tudi v Prečni se že dogaja, tole že kar nekaj let, med sabo tekmovanje, turnirji, tako da še kar naprej društvo upokojencev Prečna. Jaz vam želim veliko uspeha novemu predsedniku, vidim, kar sodelujem, so zelo aktivni, pridni, tako da jaz mislim vse pohvalno od njih. Hvala lepa. Spoštovane športnice, spoštovani športniki, lepo pozdravljeni na našem meddruštvenem turnirju, srečanju, ki ga društvo upokojencev Prečna že organizira vrsto let. Tudi danes smo se zbrali v lepem številu, torej športnice in športniki, želimo, da se danes tukaj med nami imate lepo, se prijetno družite in si izmenjate vsak svoje izkušnje. Lepo pozdravljeni gostje, predsedniki posameznih društev, ki ste danes tukaj s nami. Lepo pozdravljena referentka za šport pri Pokrajinskem združenju društva upokojencev Dolenjska, gospa Marija Golob, in krati tudi danes sodnica v pikado. Lepo pozdravljen tudi sodnik. Ja, lepo prosim. Sodnik naš Miran Zobančič, sodnik za strelce. Vidva bosta namreč danes tista, ki bosta skrbela za regularnost te izvedbe našega tekmovanja. Evo, ena proba, želji. Ovo je dobro,